No. Ja, prav seveda. Kako si prej zapel ono o okroglih? Meni všeč so bolj okrogle. Ne dišijo mi kosti. Kje si se to naučil, atak? Po televiziji si slišal? Ja. Ni te Joži naučila? Ne. Kaj si rekel prej, da boš za gračnico delal? Štrabunko. Boš šel do tja, pa boš skočil noter? Ja. Da boš videl, kak jaz, si rekel, ne? Ja. Boš vesel pol? Ja. A si že zelo malo vesel, ko veš, da boš šel? Ja. Si, ne, da? Ja. Malo ali velik? Malo. Ja. Po moje si ti kar velik. Sem ne veš točno. Vse se spomnim, jaz koliko si bil dobre volja lani, ko smo šli vsakič. Si se kaj smajal vmes, pa tako si kar oživel. Pa kaj moram sabo vzeti, si rekel? Da bomo kavo kuhali. Veš, da bomo kuhali. Kavo, pa kako fajno hrano si bomo naredili, da bomo jedli. Tudi se spomniš, koliko si lani tam jedel? Ha? Ne vem. Se ne spomniš? Mesaka sem ti naredila. Mesaka pesaka tvojega priljubljenega. Da si imel mesaka. Tiste neke hamburgerje, ko jaz sem že spekla. Sem že jaz malo pozabila. Enkrat so bili zihar hamburgerje, to vem. Enkrat pa ostalo pa sem že malo pozabila. Ja, to zdaj moramo počakati, da mene čist neha noga bolet. Ne? Da bom jaz lahko tebi tam fajn pomagala, da boš ti par korakov naredil pa tak. Pa da ti mi lahko pomagala, da se boš legel pa ostal pa vse to. Pa počakati moramo tudi, da bo en res tak lep sončen dan. Zato, da bomo lahko veliko štrbunkali, pa da te sonce pol hit posuši, da te ne zebe, ko priješ ven iz vode. Ne, zato. Dobre. Zdaj bomo pa tole Savi poslala, pa ji lahko pomahaš tukaj noter. Pa kaj boš rekel Savi? Živijo. Ja, reč Sava, hmal prid, da bomo šli. Ne? Samo moja nogica se mora pocajtati. Tisto pa moramo počakati, to pa ne smemo prehitevati. Vse razumeš to, atak, ne? Ja. Ja. Kako se počutiš? Dobro. Jaz sem že dala riž kuhati, veš. Tega nimaš rad, ne? Ne vem. Ne, pa da več, jaz vem. Sam ga boš vsem pojedel, vse ga zmeri vsem poješ. Bom imela rižek pa bučke. Pa malo piščanca bom zrom spekla ali pa malo nekega mesa, kaj tem zrom naštimala. Oj. Takle mamo.